Lepo pozdravljeni, jaz sem dr. Nada Mirnik-Trtnik. Delam v okviru mojega podjetja Psihoterapija odnos in nudim terapije za posameznike, pare in družine. To delam že vrsto let in k meni hodijo številni pari, ki imajo izzive na področju komuniciranja, pogovora. Saj veste, prve 3 leta, ko smo skupaj v partnerskem odnosu, se imamo veliko za pogovarjati. Povemo, kaj vse poznamo, kaj smo doživeli, kaj smo se učili, kdo so naši prijatelji. Potem pa nekako že vse vemo, skoraj na pamet, kaj nam bo partner odgovoril in nekako imamo zelo ozek krog pogovorov in vprašanj, ki si jih zastavljamo in o čemer bi se mi pogovarjali. In s tem namenom, da bi obudila živost v komuniciranju, razširila krog, o čem vsemu se bomo v partnerskem odnosu lahko pogovarjali, sem izdala Nadine kartice za pare. Nadine kartice za pare je takšna luštna škatlica, ki vsebuje noter 99 kartic. In teh 99 kartic je narejenih tako, da ima noter vsaka kartica po 3 vprašanja. In so razdeljene po različnih barvah. Vsaka barva predstavlja določen sklop vprašanj in sicer prvi sklop je roza, midva, jaz in ti. Govoriva, kaj mi je všeč pri tebi, kaj je tebi všeč pri meni, v bistvu, kjeri so tvoji izzivi, sanje v tvojem življenju. Potem je drugo področje in sicer otroci, kakšne cilje, načrte imaš za otroke, kaj si želiš, da postanejo, kaj si želiš, da se bodo naučili od tebe tekom odraščanja in skupne poti. Potem je duhovnost, je zelo na široko usmerjena, recimo kako želiš, da praznujemo rojstne dneve, kaj tebi pomeni smisel življenja in tako naprej. In to izgleda tako, da recimo jaz lahko Roberta zdaj vprašam določeno vprašanje, on bi meni odgovoril in on bi meni postavil vprašanje. Jaz včasih, ko greva z mojim možem kam na potovanje, ali z avtom gremo, si jih par, včasih vzamem celo škatlico, ali pa če smo v avtu, jih vzamem par, pa si jih damo v denarnico, pa potem jaz njega vprašam in on mene. Nekateri pari se pogovarjajo recimo na kavču, eni pravijo, da imajo toj kartice kar na mizici v dnevni sobi, pa vsake toliko časa potegnejo ven, čisto zaradi tega, da razširimo fokus, o čemu se bomo pogovarjali, da ni okrog enih in istih tem. Potem je naslednja tema tudi spolnost, izredno pomembna v vsakem partnerskem odnosu. Kaj je za enega in drugega dober spolni odnos, kaj pogrešata, kaj so najboljše spolne izkušnje, ki sta jih dva imela med sabo. In eden izmed sklopov je tudi denar. Denar je izredno pomembna tema v življenju para. Saj veste, vsak dan se srečujemo z denarnimi odločitvami, recimo, a bomo kavo spili doma, a bomo jo spili v restavraciji, a bomo vzeli coffee to go, v bistvu s kjer je denarne odločitve lahko vsak sam sprejema, nad katerim zneskom, recimo, ne vem, nad 100 evrov, pa je že fajn mogoče, da se posvetujeta, ali v bistvu hočeta biti glede denarja zelo neodvisna, ali v bistvu se dogovarjata, kako bosta varčevala in tako naprej. In nekateri pari, ki jih srečujem, posamezniki, so zelo dobro finančno pismeni, izhajajo iz družine, ko so že starši znali investirati, varčevati, zaslužiti denar. Nekateri pa izhajamo iz takih družin, ki teh orodij nismo dobili. In ker je ena izmed vprašanj oziroma določena vprašanja iz Nadinih kartic za pare vezane na denar so, kaj ti všeč pri najinih financah, recimo, kje vidiš prednosti in slabosti varčevanja, ki ga imava in tako naprej. Sem jaz tekom življenja odkrila oziroma v zadnjih parih letih en program Mojstri investiranja pri gospodu Robertu Rolihu, ki deluje v okviru Akademije Pantarej, in v bistvu sem po njegovih smernicah začela vlagati in zato se mi zdi smiselno, da tudi vam predstavim s pomočjo Roberta seveda ta program, če se želite izpopolniti, izobraziti glede možnosti vlaganja, ker verjamem, da želite vlagati in varčevati bodisi zato, da boste enkrat imeli za nek polog za kredit za stanovanje kupiti in želite, da ohranja denar svojo vrednost, ker seveda smo zdaj v času inflacije, ali želite varčevati za svoje otroke, ali želite varčevati za svojo pokojnino in je to eden izmed možnosti, kako lahko nekako oplemenitite vaš denar in bi vas kar povabila, gospod Robert, če malo več poveste o vašem programu. Ja, tako, glavna stvar je, da veliko parov zaide v neke težave tudi zaradi finančnih problemov, ki jih imajo. Res je. In ta finančna pismenost je v naših šolah nas niso izobrazili o tej tematiki. Tako da tudi sam sem mogel vse te stvari sam spoznati, sem mogel sam se naučiti. In zato tudi sem pripravil potem program Mojstri investiranja, ki ima danes stranke že v 73 državah, tako da to je ena taka globalna uspešnica.
Zelo. Tista ključna stvar, ki jo pa učimo v programu, je pa to, da je potrebno delati na mal drugačen način, kot ti to narekujejo finančni svetovalci pa finančna branža. Zato, ker zelo veliko je odvisnega, kakšne donose boš recimo imel na svoje naložbe, je odvisno od provizij, ki jih plačuješ. In seveda finančna industrija ti priporoča produkte, ki so bolj dobri za njo, za finančne svetovalce, za finančno industrijo, ne pa zate. In ravno zato sem pripravil program Mojstri investiranja, da pomagam ljudem vlagati svoj denar na en mal drugačen način, kjer mi dobivamo potem dobre donose, ne pa samo finančni svetovalci in finančna industrija. In to je tistega ključnega pomena. In pa tudi v programu tudi imam tematike v smislu, kako več denarja sploh zaslužiti. V življenju tako, bom rekel, ja, fajn je, da se potrudiš malo tudi prišparati, ampak šparanje ti pomaga do določene mere. Več potencijala, finančno pa ti da to, da ti znaš nekaj več zaslužiti. In tudi o tej tematiki govorimo tudi o zavarovanjih, kaj so primerna zavarovanja, kaj niso primerna, tudi o različnih trgih, v katere se lahko vlagamo in kako vlagati pač na najbolj učinkovit način, brez pomoči finančne industrije. Tako da je tak res fantastičen program, ki ti da eno celovito znanje v detajle, da boš vedel, v kaj vlagaš, zakaj vlagaš v tiste stvari in da boš razumel logiko, zakaj je to bistveno bolje, kot pa nekaj, kar ti predlaga nek bančnik. Ja, smiselno se mi zdi, kot poznam program, je tudi to, da pač zelo lepo pojasnite, kaj so varne naložbe, kaj so tvegane naložbe, kakšen delež tvegati, kakšen delež bolj varno, zaradi tega, ker tudi v partnerskem odnosu, nekako imamo, v partnerskem odnosu sva lahko dva, ki imava lahko zelo podobni finančne osebnosti, ki smo lahko varčevalci, ali smo osebe, ki radi tvegamo, ali osebe, ki nas denar sploh ne zanima, ali smo podjetniki, ali hočemo kaj zardirati. In je zelo pomembno, da se tudi znotraj tega to poznamo, uskladiva in da se zmeniva kot par, kako bo varčevala. In tudi še eno pomembno področje, ki ga ne smemo zanemariti, je pa to, kako se izogniti finančnim prevaram. Ker tudi finančne, torej ti lahko misliš, da nekaj vlagaš v redu, ampak na koncu ugotoviš, da je to prevara in da si ta denar čist izgubil. In teh primerov je ogromno. Tako da dejansko v programu tudi pokažem, kako se izogniti in kako zaznati vse te prevarante, ki poskušajo nas dobiti na neke kriptokovance in na neke, bi rekel, slamnate borzne posrednike, ki v resnici dejansko so kriminalne združbe v ozadju in podobne stvari. Tako da kako se vsem tem stvarem izogniti, ker nažalost dosti ljudi pade na te limance. In so potem to družinske tragedije. Res je. Ja. In res je v bistvu, ker sem brala neke članke, da recimo v Ameriki je vzrok številka 1 za to, da se pari razidejo, tudi v bistvu neskladje glede rokovanja z denarjem. In v bistvu tako, Nadine kartice za pare vam lahko pomagajo razširiti teme za pogovor, da se bosta vedno bolj razumela pogled eden drugega, in Robertov program vam lahko pomaga v bistvu čisto se izobraziti, kako investirati. Ja. Mogoče bi tukaj samo to poudaril, da bomo vse tiste, ki so na vaši tudi mailing listi, ki dobivajo vaše e-maile, in boste tudi dali link, oziroma in boste poslali vabilo na en moj tak brezplačni webinar, mogoče enkrat, dvakrat na leto ga organiziram in takrat bodo potem tudi dobili informacijo, link za ta webinar, ki je čist brezplačen, tako da lahko dejansko spoznajo en kup nekih koristnih stvari glede investiranja, čist brezplačno. Potem pa tisti, ki želijo, grejo pa tudi lahko v nek ta plačljivi program, ki ga pač nudim. Ampak že na webinarju je pa ogromno res koristnih informacij in že samo ta ura in pol brezplačne vsebine marsikomu čisto odpre oči na tem področju. Ja. Super. Tako da bova naredila eno lepo zgodbo skupaj. Tako. Super, okay. Ja, tako. Naročite se na Nadine kartice za pare in tudi v bistvu povabljeni na Robertov webinar, kjer se boste glede osnov tudi lahko izobrazili. Tako, super.